Spoštovanje in spoštovanje, malo besed z veliko težo. Toš direkt, današnja tema stati in obstati. Znan pregovor govori, za ohranitev stika z realnostjo je treba stati na trdnih tleh. Za ustrezno doumevanje bivanja je treba doumeti princip delovanja organizma. Organizem se ustrezno generira in regenerira takrat, kadar ima neposreden stik z zemljo. Neposreden stik z magnetnim poljem zemlje omogoča dotok ustrezne količine generativnih in regenerativnih energij ter odtok degenerativnih energij. Sočasno kombiniranje stika z drevesom in magnetnim poljem zemlje predstavlja smiselno naravno meditacijo. Že stare modrosti govore, neposreden stik z drevesi in zemljo, torej dotikanje, objemanje, poljubljanje, v organizmu obnavlja zdrav duh. Intenzivno zapostavljanje neposrednih stikov z naravo je temelj večini težav sodobne družbe. Neposredni stik z naravo je tisto, kar omogoča razvoj zdravega uma in razuma. Dejstvo sodobne družbe je, velika večina prebivalstva iz velemest v življenju nikoli ali pa zelo poredko najde stik z zemljo ali drevesi. Tla v velemestih so beton, po betonu hodijo se čevli. Stika podplata z zemljo tako ni ali pa je zelo redek in šele to v času dopustov. Zaradi nezadostnega sožitja z naravo se sodobno človeštvo ni sposobno soočiti s težavami in škodo, katero naravi povzroča. Dejstvo pa je, narava ima sposobnost, narava ima moč regeneracije in nadaljne generacije tudi po bolestnem človeku. Stati in obstati je možno le takrat, kadar se z golimi nogami zadosti pogosto stoji na pristni zemlji. Men sana in corpore sano, zdrav duh v zdravem telesu. 22.09, tosh direkt, men sana in corpore sano, gesunder Geist in gesunden Körper.